Zdravo, mladina. Jaz sem Peter in sem pogovoroholik. Priznam, zelo rad se pogovarjam z ljudmi, ker jih na tak način spoznavam nove teme, si v njih ustvarjam mnenje in skozi pogovor tako spoznavam dejansko tudi sebe. Zato se dajte, prosim, tudi vi čim več pogovarjati. Ampak tako, lepo, spoštljivo in pa predvsem brez predsodkov do človeka, s katerim se pogovarjate, tudi če je na prvi pogled čist drugačen od vas, ker verjemite mi, zelo hitro boste spoznali, da imate tudi s takim človekom ogromno skupnega, da se lahko od njega zelo veliko naučite in lahko mogoče, ravno zato, ker je to drugačen od vas in to poseben, z njim postanete tudi zelo dobri prijatelji. Zato, tudi takrat, ko vam bo najtežje, prosim, ne se mi zapirat, ne bi tih, govorite, pogovarjajte se in predvsem prisluhnite in poskušajte razumeti, kaj vam želi sogovornik povedati in svet bo v trenutku postal malenkost lepši. Odgovor je pogovor.